V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Mir z vami. Spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, gospod predsednik Državnega zbora, gospod predsednik Državnega sveta, varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer in predsednik Ustavnega sodišča. Spoštovani drugi predstavniki družbenega, političnega, kulturnega in gospodarskega življenja, evropski in državni poslanci, spoštovani predstavniki Slovenske vojske in policije, predstavniki drugih cerkva, izbrani gostje, ekscelence veleposlaniki v Republiki Sloveniji, z dekanom diplomatskega zbora, apostolskim nuncijem v Republiki Sloveniji, njegovo ekscelenco Juliušom Janušom na čelu. Votre présence, vos excellences, mesdames et messieurs, ambassadeurs en République de la Slovénie, me offre une très précieuse occasion d'exprimer mes pensées affectueuses aux communautés dans vos pays. Merci pour la votre présence. Pozdravljam sobrate v škofovski in duhovniški in diakonski službi. Lep pozdrav predstavnikom vojaškega vikariatja, višjim redovnim predstojnikom, vsem liturgičnim sodelavcem, še posebej slovenskemu komornemu zboru, ki sodeluje pri maši, in vsem, ki smo nocoj na kresni večer in na predvečer dneva državnosti se zbrali tu v stolnici, ali smo povezani prek valov Radio Ognjišče, da bomo obhajali Evharistijo in molili za našo domovino. Bratje in sestre, obžalujmo pa najprej svoje grehe, posebej grehe in opustitve proti sožitju in spravi, da bomo vredni opraviti svete skrivnosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in delih, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Smili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Slava Bogu na višavah.
Molimo. O Bog, neskončna modrost, ti vse čudovito urejaš in vodiš. Usliši nas, ko te prosimo za našo domovino. Vsem, ki so odgovorni za skupno blaginjo, nakloni pravo modrost. Nam državljanom pa daj poštenje, da bo se med nami sloga in pravičnost in bomo tako živeli v miru in blagostanju. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Izaija. Poslušajte me, otoki, pazite ljudstva v daljavi. Gospod me je poklical ob rojstvu, mi dal ime že v materinem naročju. Napravil je moja usta kakor oster meč. Zakril me je senco svoje roke, naredil me za gladko puščico, me skril v svojem tulu. Rekel mi je, moj služabnik si, Izrael, ki se bom v tebi poveličal. Jaz pa sem si rekel, za manj sem se trudil, za nič in brez koristi sem potratil svojo moč. Toda pri Gospodu je moja pravica in pri mojem Bogu moje plačilo. Zdaj pa govori Gospod, ki me je ob rojstvu upodobil za svojega služabnika, da nazaj privedem Jakoba k njemu, da zberem Izraela za njega. Počaščen sem bil v Gospodovih očeh in moj Bog je bil moja moč. Rekel je torej, premalo je, da si mi služabnik, da povzdigneš Jakobove rodove in nazaj privedeš Izraelove rešence. Zato te postavim za luč poganskim narodom, da boš moje zveličanje do konca zemlje. To je Božja beseda. Brez vode.
Почан про тебе премишлевати у твоєм святищу, да видим твоя моч и твоє величество. Больша є твоя милость ко живлення, моє усниця те буде славіле. Тебом хвалю своєм живленню, твоєм імену бон двигав своє роке. Моя душа себо насичевала, моя уста тебо дохвалила. Помочник си постав, радуем се в синци твоих пероти. Моя душа се тебе държи, твоя десница ме подпира. Berilo iz apostolskih del. Tiste dni je Pavel rekel, Bog je našim očetom za kralja obudil Davida, o katerem je tudi pričal. Našel sem Davida, Jesejevega sina, moža po svojem srcu, ki bo izpolnjeval vse moje želje. Iz njegovega rodu je Bog poslal Izraelu odrešenika Jezusa, kakor je bil obljubil. Prej, pred njegovim prihodom, pa je oznanil Janez vsemu izraelskemu ljudstvu krst pokore. Ko je Janez končeval svoje življenje, je govoril, nisem tisti, za kogar me imate, a glejte, za menoj prihaja ta, ki mu nisem vreden, odvezati obovala z nog. Možje, bratje, sinovi Abrahamovega roda in kar je Boga boječih med vami, nam je poslana beseda odrešenja. To je Božja beseda.
Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. V dneh Heroda, kralja v Judeji, je živel duhovnik, ki mu je bilo ime Zaharija. Bil je iz Abijeve duhovniške skupine, njegova žena pa je bila izmed Aronovih hčera. Ime je bilo Elizabeta. Oba sta bila pravična pred Bogom. Živela sta brez graje, po vseh Gospodovih zapovedih in navodilih. Otrok nista imela, ker Elizabeta ni bila rodovitna in sta bila že zelo v letih. Ko je bila na vrsti Zaharijeva skupina in je opravljal duhovniško službo pred Bogom, ga je po običaju duhovniške službe zadel žreb, da je šel Gospodove svetišče žažgat kadilo. Vsa množica pa je v uri kadilne modritve molila zunaj. In prikazal se mu je Gospodov angel, ki je stal na desni strani kadilnega oltarja. Ko ga je Zaharija zagledal, se je vznemiril in obšel ga je strah. Angel pa mu je rekel: ne boj se, Zaharija, kajti uslišana je tvoja molitev. Tvoja žena Elizabeta ti bo rodila sina, daj mu ime Janez. V veselje in radosti bo in mnogi se bodo veselili njegovega rojstva, ker bo velik pred Gospodom. Vina in opojne pijače ne bo pil in že v materinem telesu bo napolnen s svetim duhom. Veliko Izraelovih sinov bo spreobrnil Gospodu, njihovemu Bogu. In on sam bo hodil pred njim z Elijevim duhom in močjo, da obrne srca očetov k otrokom, nepokorne k modrosti pravičnih in ustvari za Gospoda pripravljeno ljudstvo. Poslušali smo Kristusov evangelij. Spoštovani gospodje predsedniki Republike, Državnega zbora, vlade, Državnega sveta, Ustavnega sodišča in drugi visoki cenjeni gostje. Naš krščanski način praznovanja glavnega praznika Dneva državnosti se vedno bolj kaže v molitvi. Hvaležen sem vsem, ki že več let organizirate devetdnevnico molitve in posta za domovino in vsem, ki se molitev udeležujete. Molitev je potrebna za vse, ki v našem imenu vodijo državo, da bi jo vodili modro. Zato potrebujejo modrost, dar razločevanja in pomoč za pametno razmišljanje in pravilno odločanje. Celotnemu slovenskemu narodu pa moramo izprositi milost prave in pripravljena za odpuščanje, sožitje in medsebojno spoštovanje, da ne bi podlegli hišnim prepirom, sporom, ki še vedno ali celo vedno bolj razjedajo od znotraj,
pred leti tako obetajočo deželo pod svobodnim soncem. Rojstni dan naše države in domovine Slovenije se povezuje s praznikom rojstva Janeza Krstnika. Saj od časa svetega Avguština, od konca 4. stoletja praznujemo v cerkvi ta praznik 24. junija. Datum so določili 6 mesecev pred praznikom Jezusovega rojstva, 25. decembrom, kakor je nedangel Gabriel napovedal Mariji. Svet Janez Krstnik je edini svetnik, poleg Matere Božje, pri katerem praznujemo rojstvo za nebesa, to je dan smrti in mučeništva, pa tudi dan telesnega rojstva. Rimski martirologi ob tem piše. Ta dan je slovesni praznik rojstva Janeza Krstnika, gospodovega predhodnika. Že v naročju matere, ki je bila napolnjena svetim duhom, se je zganil od veselja zaradi prihoda človekovega odrešenja. Njegovo rojstvo samo je že bilo prerokba Kristusa gospoda, v njem je zasijalo obilje milosti, kajti sam gospod je rekel njem, da med rojenimi od žena ni večjega od Janeza Krstnika. Lik Janeza Krstnika je skrivnosten in ga ni lahko razumeti. Bil je tako velik, a je na to Jezusov predhodnik umrl v ponižanju. On sam nam je povedal, kdo je. Sem glas, glas v puščavi. A je glas brez besede, kajti beseda ni on, ampak nekdo drug. To je skrivnost Janeza Krstnika. Nikoli se ne polasti besede. Janez je tisti, ki kaže, ki usmerja. Praznik obhajamo v času, ko je najdaljši dan v letu, ko je največ dnevne svetlobe. In res je bil človek luči, prinašal je luč, a ni bil on luč. Bil je odsev luči. Janez je kot luna. Bil je glas, a ne beseda, bil je luč, a ni imel lastne luči. Ko motrimo življenje tega človeka, tako velikega, tako vplivnega, mnogi so mislili, da je on Mesija. Ko motrimo to življenje, kako se poniža v temo ječe, motrimo veliko skrivnost. Vemo, da se ga obglavili, da je bila glava poklon plesalki Herodijadini hčeri in s tem pokvarjeni materi Herodovi ženi. Janez Krstnik je namreč Herodu očital, da mu ni dovoljeno živeti z ženo svojega brata. Sledilo je Herodijadino maščevanje in Janezovo obglavljanje. Večje ponižanje skoraj ni mogoče, kot je končal umrl Janez Krstnik. Lik Janeza Krstnika govori tudi o cerkvi. Cerkev obstaja zato, da oznanja, da je glas besede svojega ženina, ki je beseda. Cerkev obstaja, da glas besede oznanja vse do mučeništva. Ali še bolj konkretno, do mučeništva v rokah mogočnežev tega sveta. Tudi danes mora biti cerkev glasnica resnice o človekovih pravicah, o svetosti zakona in družine, zlasti pa zagovornica in glasnica pravic ubogih, brezpravnih, ob vedno večji kristjanofobiji pa tudi pravic vernih. O tem je pred kratkim spregovoril vatikanski tajnik za odnose z državami nadškof Paul Richard Gallagher, ko je opozoril Evropski svet, naj se zavzame za spoštovanje verske svobode. Letos se zahodni svet, ki je bil vedno krščanski, danes pa žal vedno manj,
se spominja 800-letnice, odkar je bila napisana Magna Carta Libertatum. Velika listina svoboščin v Evropi in pozneje v Ameriki. Zadnjo redakcijo je napravil kanterberijski nadškof Štefan Langton. Čeprav so jo mnogokrat razlagali enostransko, je veliko prispevala k razumevanju dostojanstva človeške osebe in svobode posameznika. Njena temeljna načela so nekakšna osnova humanistične zapuščine zahodnega sveta in so zapisana v splošni deklaraciji človekovih pravic iz leta 1948 in v konvenciji o varovanju človekovih pravic in temeljnih svoboščin iz leta 1950. Od 63 določb te listine svoboščin sta še danes v polni veljavi in splošno sprejeti dve. Svoboda delovanja verske skupnosti in pravica do pravnega postopka oziroma sodnega varstva, kar pomeni po današnjem gledanju, da nihče ne sme biti pridržan ali zaprt brez dokaza, da je storil kaznivo dejanje, skratka, promovira načelo pravne države. V to staro, 800 let staro ogledalo prava bi se morala večkrat pogledati tudi naša država, da bi videla, ali je še oziroma že pravna država. Spoštovani, ko je papež Frančišek obiskal Evropski parlament, se mu je predsednik Martin Schulz zahvalil za troje. Da je govoril iz srca, da jih je močno nagovoril, na koncu pa še dejal, vi ste oseba, ki daje orientacijo v času, ki je brez orientacije. Cirkus zato po zgledu Janeza Krstnika, velikega in zadnjega preroka stare zaveze in hkrati Jezusovega predhodnika, tudi danes pogumno dviga svoj glas za bolj human, zdrav, za bolj humano, zdravo in s tem krščansko družbo. Papež je v ta namen napisan v teh dneh objavil novo, zelo odmevno okrožnico o ekoloških vprašanjih. Bog je človeku zaupal stvarstvo, naj ga obdeluje, mu gospoduje in ga varuje kot skupni dom človeštva. Posledica izvirnega greha pa je bilo popačenje naloge, naj človek zemlji gospoduje, jo obdeluje in varuje. Človek je popustil sebičnosti, izgubil je čut za Boga in za zaupano mu poslanstvo in vedno bo ravnal kot brezobziren in sebičen izkoriščevalec stvarstva. Obnaša se, kakor da ima nad njim popolna oblast. In vendar, vse, kar je na svetu, pripada Bogu. Narava in razum sta stvarnikov dar, ki ga je zaupal ljudem, vendar ne zato, da bi z njim sebično in brezglavo ravnali. To se zgodi zlasti takrat, ko se človek postavi na mesto, ki pripada Bogu, na mesto, da bi bil le njegov odgovoren sodelavec. Dediščina stvarstva pripada namreč celotnemu človeštvu. V tem času pa kruto izkoriščanje ogroža vire ne le za prihodne rodove, ampak celo za sedanjo generacijo. Dragi spoštovani bratje in sestre, cenjeni gostje, na Ebrajskem dnevu naše države in domovine, o prazniku dneva naše državnosti, vsem izrečem iskrena voščila. Današnji daritvi pa pridružimo zahvalo in prošnjo za našo državo, za vse, ki so jo gradili in za njo nekateri žrtvovali celo svoje življenje, za vse voditelje in za nas vse, da bi se zavedali svoje velike odgovornosti, za solidarnost do revnih in obubožanih,
za pravičnost, spravo, za odgovornost do okolja, za vsestranski moralni in gospodarski razvoj posameznikov in celotne naše nam tako drage domovine. Da bi postala vesela, uspešna in za vse ljudi prijazna, v kateri se bomo prepoznali ne glede na versko prepričanje ali politično pripadnost, kot dragocen dar drug drugemu. Bog blagoslovi našo deželo. Amen. Verujem v enega Boga, Očeta Sestre, danes veseli in hvaležni slavimo nebeškega Očeta, ki nam je dal zemeljsko domovino, državo Slovenijo, njega, od katerega je vsak dober dar, zaupanjem prosimo. Prosimo za škofe, duhovnike in druge duhovne voditelje, ki so odgovorni za rast vere v Sloveniji, dobri Bog, stoj ob strani in jih podpire v prizadevanju za duhovni blagor državljanov in vseh, ki delajo za dobrobit naše domovine. Prosimo za vse voditelje družbenega, političnega in gospodarskega življenja, naj zvesto, pošteno in po svojih najboljših močeh delujejo za čim večje blagostanje in zadovoljstvo vseh ljudi, ki tu živimo, gradimo svoje domove in ustvarjamo družine. Prosimo te, da bi znali vedno ljubiti naš narod in vse ljudi brez razlikovanja, ter da bomo vse spodbujali k miru in k dobroti. Prosimo za tiste, ki še iščejo svojo pot k Bogu. Čeprav Jezusa še ne poznajo, naj jim nebeški Oče milostno pomaga najti modrost in čisto srce, da bodo živeli po svoji vesti in svoje odločitve ravnavali po Božji volji. Prosimo za vse padle Slovenke in Slovence, vojake in policiste, ki so z izgubo lastnega življenja gradili samostojno Republiko Slovenijo. Naj najdejo mir svojih duš v nebeški domovini, njihove družine pa ne oddajaj s ponosom in tolažbo. Nebeški Oče, varuj našo domovino in vse njene prebivalce. Usliši naše prošnje, današnje prošnje in daj, da bomo uživali sadove Tvojega blagoslova,
po Kristusu našem Gospodu. Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme mojo in vašo daritev. Dobri Bog, posveti ti darove in tudi nas sprejmi v duhovno daritev, da bomo vsem ljudem prinašali tvojo ljubezen po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Ko srca zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično,
Vsemogočni Oče, da te vidno ohvalimo in na praznik svetega Janeza Krstnika slavimo tvoja čudovita dela. Med vsemi, ki jih je rodila človeška mati, si ga odlikoval s posebno častjo. Že pred rojstvom si je zradoval bližine odrešenika človeštva in svojim rojstvom mnogim prinesel veselje. Edini izmed prerokov je pokazal na Božje jagnje, ki odjemlje grehe sveta. V Jordanu je krstil Jezusa, ki je svoji cerkvi podaril zakrament svetega krsta, v katerem dobi voda moč posvečevanja. Končno pa je svoje pričevanje zapečatil svojo krvjo. Zato te, združeni z angeli v nebesih, na zemlji vidno proslavljamo in tvojemu veličastvu nenehno kličemo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas sveti duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu. Spopolni jo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškem, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo z oltarjem. Spomni se, Gospod, naših bratov in sester, ki so zaspali v upano nastajenje, in vseh ljudi, ki so umrli tvoje milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se tudi nas vseh.
da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom, z apostoli, svetim Janezom Krstnikom in vsemi svetimi, ki so živeli tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Dragi bratje in sestre, Bog in domovina imata nekaj skupnega. Namreč ne enega, ne drugega ne more sprivatizirati. Pred Bogom si lahko samo v občestvu, da ostane Bog. In v domovini si lahko samo v občestvu, da ostane domovina. In v tem duhu, kot občestvo, zmolimo k Očetu v nebesih za našo domovino, tako, kakor nas uči Gospod Jezus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svoje dolžnike. In ne uvedi nas v iskušnjo, temveč reši nas Reši nas, Gospod, vsega hudega, podari nam mir v naših dneh. Po Tvoji milosti ne vedno živimo brez greha in da bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Vsak od nas hrepeni po miru, želi ga doživljati in čutiti v svojem srcu. Ta mir začutimo, ko se odpremo njemu, ki je izvor miru, Bogu. In začutimo ga, ko se podamo k bližnjemu, ko se podamo z spoštovanjem, ko ga sprejemamo v njegovi različnosti in enkratnosti. Ko si bomo sedaj podali roko, si jo podajmo želji, da bi znali se podati na pot k bližnjemu s spoštovanjem, predvsem pa, da bi znali ga sprejeti v njegovi drugačnosti, enkratnosti in neponovljivosti.
Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da pričeš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Thank you.
Molimo. Nebeški Oče, bili smo gostje pri mizi ljubezni in edinosti. Naj svojim delom, ki si nam ga zaupal, skrbimo za primerno življenje med nami in zaupanjem gradimo Tvoje kraljestvo po Kristusu našem Gospodu. Spoštovani, dragi bratje, drage sestre, dovolite, da se ob sklepu te svete maše lepo zahvalim. Najprej predsedniku Slovenske škofovske konference, monsignorju Andreju Glavanu, vsem škofom in vsem duhovnikom, nadalje bogoslužnim sodelavcem, bravcem in asistenci bogoslovcev, enoti za protokol in kvintetu Slovenske vojske za prisotnost in za igranje himni, Društvu svetega Modesta in vojaškemu vikarjatu ter vojaškemu vikarju monsignorju dr. Jožetu Plutu, pevcem zbora Slovenske filharmonije pod vodstvom gospoda dirigenta Fernanda Mahijasa in direktorju Slovenske filharmonije gospodu Damjanu Damjanoviču, ki je omogočil sodelovanje zbora. Prav tako se res lepo zahvaljujem Radiu Ognjišče za prenos svete maše in tehnično podporo medijem ter vsem, ki so pomagali pripraviti to slovesnost. Hvala tudi vam, dragi bratje, dragi sestre, da ste se odzvali v bilu gospoda škofa Glavana ter se udeležili te svete daritve v Ljubljanski stolnici. Ob koncu naj se zahvalim še za tako visoko prisotnost državnih oblasti, gospodu predsedniku Borutu Pahorju, gospodu predsedniku parlamenta Milanu Brglezu,
gospodu predsedniku vlade Miru Cerarju, gospodu predsedniku ustavnega sodišča, potem poveljniku general Švaba, potem varuhinji človekovih pravic, skratka in vsem poslancem, tako državnim kot evropskim in vsem ostalim visokim gostom. Veliko nam pomeni ta vaša navzočnost in daje upanje na lepo sodelovanje in sožitje v naši domovini. Gospod z vami. Vsemogočni Bog ne vas v svoji dobroti blagoslovi in vam da zveličavne modrosti. Naj vas vedno hrani z nauki vir in pomaga, da boste vztrajno delali dobro. Vaše življenje naj usmeri k sebi in vam pokaže pot miru in ljubezni. To naj vam podeli vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru.